Za nastanek celiakije je pomembno dedno nagnjenje, uživanje glutena in imunski odziv proti lastnim celicam. Diagnozo postavijo glede na klinično sliko po genetskih preiskavah sluznice tankega črevesa. Simptomi bolezni, ki se v različnih življenjskih obdobjih razlikujejo, so tako pri otrocih kot odraslih izredno raznoliki in se praviloma pojavijo v 3 do 6 mesecih od začetka uživanja jedi, ki vsebujejo gluten. Diagnoza celiakija pravzaprav pomeni kompletno spremembo prehranjevalnih navad. To je doživljenjska dieta in to pomeni, da se jo morajo otroci oziroma pač ljudje, ki imajo celiakijo, držati do konca. To pravzaprav pripelje določene prehranske spremembe. Potrebno se je izogibati glutenu. Gluten je pravzaprav glavni krivec pri tej zgodbi. Gluten pa na žalost najdemo v široki paleti živilskih izdelkov. Ne samo v kruhu, ker gluten je namreč beljakovina pšenice. V bistvu jaz imam 2 otroka, ki imata celiakijo, zbolela sta pred 5 leti in sicer pač pri fantku so se pojavile težave, ne vem, pogosto je bruhal, bolel ga je trebušček. Ker je to pač dedna bolezen, je takrat zdravnik predlagal, da se testira cela družina in takrat smo ugotovili, da ima celiakijo tudi hčerka, sestra, dvojčica. Takrat, ko sta otroka zbolela z celiakijo, smo se prvič zavedali, kaj dejansko jemo. Zdaj ni vse samo gluten, ampak vidimo, da hrana tudi tista, ki je brez glutena in deklarirana brez glutena, vsebuje veliko, ne vem, aditivov, konzervansov, tako da fino je, da otroci poleg tega, da imajo celiakijo, jejo tudi zdravo hrano. Klasični znaki celiakije, kot so driska, napenjanje in bolečine v trebuhu oziroma hujšanje, je prisotno le pri manjšem deležu obolelih. Pogostejši so atipični simptomi ali samo en izražen simptom. Če je celiakija potrjena, se je potrebno 100% izogibati glutenu, ker tudi že zelo majhne količine glutena lahko škodijo. Naprimer za primer žinoževa konica moke, pšenične moke, lahko povzroči velike težave. Je pa res, da določeni pacienti imajo te težave bolj očitne, določeni manj. Zdaj v kuhni smo se organizirali tako, da v bistvu jemo glavne obroke, vsi uživamo brez glutena. Na ta način se nam zdi najmanjša možnost, da pride do napak in da v bistvu otrokoma povzročimo težave. Kako pa je s prehranjevanjem zunaj, recimo v restavraciji ali pa v šoli, v šolski menzi? Večinoma se v restavracijah ne prehranjujemo zaradi tega, ker se mi zdi, da je na nek način prehrana brez glutena v bistvu tudi modna muha in se proizvajalci oziroma te ljudje, ki delajo v gostilnah, ne zavedajo, kaj dejansko pomeni brezglutenska hrana. V šoli smo se dogovorili za izdelke, ki jih otroci lahko uživajo, tudi imajo pač poseben kotiček za pripravo brezglutenske hrane. Zdaj, tukaj je čisto zaupanje. Jaz upam, da delajo vse tako, kot je treba, čeprav nikoli nisi siguran, ker otrokama se dejansko občasno pojavljajo težave. Taka oseba se še vedno lahko pestro in zdravo prehranjuje. Izdelkov brezglutenskih je na tržišču vedno več. Označujejo jih naprimer z prečrtanim žitnim klasom, lahko pa se tudi napiše izdelek brez glutena. Teh izdelkov je, bom rekel, v teh večjih trgovskih centrih reži veliko. Drugač pa pravzaprav izdelek, bom rekel, živila brez glutena so solata, zelenjava, velika paleta mlečnih izdelkov, mleka mlečnih izdelkov, potem mesa in mesnih izdelkov. Torej ni zdaj, bom rekel, taka velika omejitev. No. Kaj pa doma? Družina je zdrava, en otrok ima recimo celiakijo. Je treba za tega otroka posebej pripravljati hrano v nekih sterilnih pogojih? Tudi to se govori? Zdaj, sterilnih pogojih ravno ni potrebno, je pa res potrebno pripravljati v svojih posodah, ločeno od ostale kuhinje, zaradi ker gluten že v zelo majhnih koncentracijah lahko povzroča težave. Mora imeti čisti prebor, svoj pribor najboljše idealno in seveda kuha se posebej, da ne prihaja do teh, kot mi temu rečemo, kontaminacij.
Mogoče tista stvar, ki me pa najbolj boli, pa verjetno me velik del še čaka, otroka le odraščata, hodi ta na rojstne dneve in tako naprej, pač enostavno, eni se zelo potrudijo, recimo tudi gostitelji, ampak bolezni ne poznajo. To pomeni, da ne vem, jaz dam pač otrokoma sabo eno tortico, kos pice in se mi zdi, da je to mogoče enostavno, ampak kako pa to otroka doživljata in sprejemata, ne vem. Prognoza bolezni je zelo dobra. Po stališču sodobne medicine, bolnikom, ki se natančno držijo brez glutenske diete, ni treba računati na komplikacije. Mesec dni po uvedbi brezglutenske diete običajno pride do bistvenega izboljšanja stanja bolnika, popolna obnova sluznice tankega črevesa pa je odvisna od stopnje atrofije in starosti bolnika, traja od 6 mesecev do 2 let.